Pozdravljeni. Poleg vseh razburljivih dogodkov na veliki nagradi Nemčije smo imeli tudi tistega, ki je sedaj po dirki šel malo v pozabo, namreč tisto dvojno tehnično okvaro na bolidih skuterije Ferrari v kvalifikacijah. Oba bolida sta imela težave s pogonskimi sklopi in kar so povedali predstavniki ekipe, je šlo za dve ločeni napaki. Na bolidu Sebastiana Vettla je tako bila težava tam približno v območju turbopolnilnika oziroma interkulerja. Po drugi strani, pri Charlesu Leclercu je bila napaka v sistemu za dovod goriva. A kljub vsemu je možno, da sta ti dve napaki nekako povezani, to bom skušal razložiti v naslednjih minutah. Namreč, ukolikor pogledamo ta poročila iz Park Fermerja, to se pravi, vsa ta dela, ki so jih mehaniki naredili na bolidih, med soboto in nedeljo, vidimo, da so pri Sebastianu Vettlu res zamenili interkuler. To je v bistvu hladilnik za zrak, kateremu naraste temperatura, ko izide iz turbopolnilnika in s tem, ko mu znižajo temperaturo, mu tudi zmanjšajo volumen, tako da se ne širi, kar je lastnost zraka in tako pridobijo na količini zraka, ki ga spravijo v motor z notranjim izgorevanjem. Problem je, da to je v bistvu hladilnik nima nobenega vrtečega dela, nobene obrabe, hladilnik. Po drugi strani točno vemo, da smo zamenjali tudi tisti element pogonskega sklopa, ki je krmilna elektronika celega tega hibridnega sistema. Dobil je kazen, to se pravi 10 štartnih mest, a ni bil kvalificiran in tako ali drugače bi začel dirko kot zadnji. Pri Charlesu Leclercu je bil uradno povedan problem na sistemu za dovod goriva. Menjali so mu tudi visokotlačno črpalko. Iz istega poročila izhaja tudi to. A na to, če smo malo bolj podrobni in pogledamo malo nižje, vidimo, da smo zamenjali tudi element za šifro TAC-320. TAC-320 je pa McLarenova elektronika, standardna za vse ekipe v Formuli 1, za delovanje tistega motorja z notranjim izgorevanjem, menjalnika, sklopke in tako naprej. To se pravi, kljub temu, da so obem bolidom uradno menjali elemente na različnih sistemih, vidimo, da so poleg tega menjali tudi obem elektroniko, sicer različen tip elektronike, ampak elektroniko. Ukolikor pogledamo pogonski sklop Ferrarija 064, vidimo, da je ta izjemno kompakten. Če se kdo spomni pri teh mojih prispevkih za veliko nagrado Anglije, sem pokazal, da pri Mercedesu so ta TAC-320 montirali praktično v bok vozila, tam pri hladilni reži. Ferrari je bistveno bolj drugačen bolid, je bolj ozek v bokih, nima toliko prostora in ko se vidi ta pogonski sklop, je vse zmontirano praktično nad tem motorjem z notranjim izgorevanjem v tem V-ju, v vmes valju. Sedaj, kolikor se spomnimo, govoric, ki so bile še lani prisotne v padoku Formule 1, naj bi Ferrari nekaj delal na tem električnem toku, kateri prihaja ven iz baterije po regeneraciji. Namreč, ogromno ekip je zanimalo, zakaj ima dvojno baterijo, to se pravi to baterijo ločeno na dva elementa in če je vse v skladu s pravilnikom. Seveda je vsakomur jasno, da v današnji Formuli 1 s pogonskimi sklopi, ki so taki kot so, se največ pridobi, če se vlaga prav v te hibridne dele, to se pravi električno energijo, ki potem poganja MGU-K in tako cel pogonski sklop dobi kar največ moči ven. Sicer to je moje osebno predvidenje, a izgleda, da v tem, bom rekel, kvalifikaciji lahko Ferrari ima poseben program delovanja pogonskega sklopa, kar ni nič novega v primerjavi s tistim party modom, ki ga poznamo v Mercedesu. A izgleda, da je možno, da je to tudi na električnem sistemu. Poglejmo samo Charlesa Leclerca, kakšne čase je dosegel v tretjem prostem treningu in tam je postavil najhitrejši čas 1.12.380. V prvem delu kvalifikacij prav tako soft pneumatiko je dosegel čas 1.12.229. Bil je najhitrejši in lahko predpostavljamo, da zaradi težav, ki so jih imeli na kvalifikacijah velike nagrade Monaka, se pri Ferrariju bistveno bolj previdni in to dodatno moč lahko uporabljajo že v prvem delu kvalifikacije.
V drugem delu kvalifikacije je z medium pneumatiko Charles Leclerc dosegel čas 1:12.344. To se pravi, le za malenkost je bil hitrejši celo od tistega časa, katerega je postavil na tretjem prostem treningu za soft pneumatiko. Ukolikor upoštevamo, da je razlika med pneumatikami soft pa medium bila na Hockenheimu približno 60, vidimo, da nekaj na tem je. Nekako se lahko tudi razloži, kajti, če imamo težave na elektroniki, sam bi lahko rekel, sta lahko vzroka dva. Temperatura in električni tok. Temperatura ne more biti problem, kajti ta je bila bistveno niže v soboto kot naprimer še v petek. Pri Ferrariju niso kazali nobenih znakov težav. In kolikor se spomnimo, kaj se je zgodilo na najveliki nagradi Bahreina, ko je Charles Leclerc, bom rekel, z veliko lahkoto vodil dirko in kar naenkrat je prišlo do neke težave na njegovem bolidu, katere so ga na koncu stale zmage, lahko začnemo razmišljati, kaj ti bila je v bistvu ne napaka na enem elementu tega pogonskega sklopa, to se pravi na tistem elementu, ki je nekako ušel skozi kontrolo kvalitete in pristal po nesreči v bolidu Charlesa Leclerca. Bila je konstruktorska napaka na vseh teh elementih, kajti vsim so jih menjali, vsim šestim pogonskim sklopom, ki jih ima Ferrari na štartnem razporedu Formule 1. Spomnimo se, da so pri Alfa Romeo Racing malo cincali s to menjavo in na to drago plačali to svojo zamudo pri menjavi. Sedaj je možno, da se je zgodilo naslednje. Sicer to je moja osebna interpretacija, a upam, da bo odprla diskusijo. Da je mogoče možno, razmislimo, da ima Ferrari ta sistem, po katerem lahko nekako več toka spusti na ta MGUK, kot je predvideno med dirko. Ukolikor jim to rata, je tudi možno, da v kablaži, katera je okrog pogonskega sklopa, pride do preboja elektrike. Tok, kateri je shranjen v teh baterijah, v Formuli 1, je izredno močan. Poglejmo samo, da so mehaniki tisti, ki v postanku boksi morajo imeti izolirane rokavice, pa poglejmo tudi te obcestne varnostne komisarje, kateri morajo imeti rokavice in vse sisteme, ki preprečujejo, da bi se kdo dotaknil bolida, ki je slučajno pod tokom. Ukolikor pogledamo, da so te elektronski deli v bistvu vsi na enem mestu, bi bilo možno, da je prišlo pri obeh bolidih Ferrarija na kvalifikacijah do preboja. Nekaj, kar je poškodovalo te elektronike in posredno tiste druge elemente. Tudi interkuler se nahaja več ali manj za turbino in nad elektronikami, ukolikor pogledamo, kako so sestavljeni pri Ferrariju. Sicer to so moje špekulacije. Nimam pogleda vse tiste podatke, ki bi jih rad imel v skuderiji Ferrari, kot jih nimam obeden, saj strinjamo se, da vidimo več od tistega aerodinamičnega pogleda na bolide, kot tistega, kar se dogaja pod tistimi pokrovi. Tudi nimamo schem, kako je točno sestavljene te komponente so v pogonskem sklopu Ferrari 064. A nekako iz zunanjih skic, iz tistih slik, ki smo jih videli, iz tistih ukrajenih fotografij, vidimo, da je ta pogonski sklop izjemno majhen, kompakten, da ima vse elemente v bistvu skupaj. Ta razlaga, da je prišlo do nekega kratkega stika v pogonskem sklopu, tam v območju, kjer se nahajajo obe elektronike, nekako meni da odgovor na vsa vprašanja. Seveda je še mnogo čejev in mnogo vprašajev, a zaenkrat je to ena izmed tistih razlag, ki nekako ima več pozitivnih kot negativnih odgovorov. Vsekakor, ukolikor ima kdo kake pomislike, vprašanja ali svoje teorije, vabljen, da jih v opombah tudi izrazi. Drugače pa hvala za vašo pozornost in nasvidenje.